Dobar dan, to je NN Studio. Slovenija ima prvič predsednico republike. Pravnica Nataša Pirc-Musar je včeraj skoraj 54-odstotno podporo premagala poslanca SDS Anžeta Logarja. Najvišjo politično funkcijo v državi bo Boruta Pahorja prevzela 23. decembra. Kako bo prevetrila predsedniško palačo, kakšne odnose bo imela z vlado Roberta Goloba, ali res predstavlja nov val v slovenski politiki in kakšnega? Kaj lahko spremeni na bolje? Dobar dan, spoštovani gosti, odlični poznavalki slovenske politike, ki jo že leta pokrivata in pozorno spremljata. Naša direktorica in urednica na NN Slovenija, Katja Šuruga, pozdravljena. Živjo. In kolegica z televizije Slovenija, novinarka, komentatorka in voditeljica Tanja Starič, živjo, pozdravljena. Lep pozdrav. Najprej tisto klasično vprašanje za obe, kaj se je zgodilo na volitvah včeraj. Je res največje presenečenje višja udeležba kot v prvem krogu, kar se je nazadnje zgodilo leta 2007, ko je zmagal Danilo Türk, kar je v bistvu povedno. Je to največje presenečenje ali vaju je morda bolj presenetilo kaj drugega, Katja? Vsekakor ni pogosto, da je volilna udeležba v drugem krogu predsedniških volitev višja kot v prvem krogu. Tako kot si rekel, to je se je zgodilo leta 2007. Ampak verjetno je tudi s podobnimi razlogi kot takrat možno pojasniti, zakaj je bila v drugem krogu volilna udeležba višja. Novo izvoljena predsednica republike, še posebej v drugem krogu predsedniških volitev, precej stavila na strategijo in taktiko mobiliziranja bolj levega volilnega telesa, ki mu verjetno ni bila najbolj naravna predsedniška kandidatka za izvolitev, zanje morda preveč liberalna, za nekatere mogoče celo preveč neoliberalna in se je pač poslužila preverjene taktike mobilizacije tudi tega dela volivcev, ki je seveda v določenem delu glasoval proti kandidatu poslancu SDS-a, ne za Natašo Pirc-Musar. In to je po moji oceni prispevalo tudi k temu, da je bila volilna udeležba v drugem krogu višja kot v prvem krogu. V vsakem primeru pa ne glede na to, kako bi se včerajšnji drugi krog letošnjih predsedniških volitev končal, bi bil rezultat zgodovinski. Slovenski volivci so izvolili prvo predsednico v zgodovini Republike Slovenije. Samo na tej najvišji politični funkciji v državi še nikoli ni bila ženska. To se bo zdaj zgodilo 23. decembra. Prvič, to je res prelomen in zgodovinski trenutek. In izvolili so osebo, za katero jaz osebno mislim, da je resnično avtonomna, da resnično nikomur ni nič dolžna. Če bi bila drugačna, če torej to ne bi držalo, kar je tudi sama podarjala v volilni kampanji, bi verjetno precej lažje zbrala 5000 podpisov podpore volivcev, če bi imela za seboj neko strankarsko ali drugo, ali strankarski ali kakšen drugačen stroj, ni ga imela, zbirala je sama, že tam se mi je zdelo, da to pač kaže na to, da dejansko dela svojo ekipo sama, da nima nekega stroja za sabo. In drugič, verjetno bi tudi kdaj v preteklosti, ko je že kandidirala na kakšno pomembnejšo funkcijo, ne politično, ampak medijsko, menedžersko, medijsko, verjetno bila izvoljena na tisto funkcijo, če pač bi imela te politične povezave. Tako da v tem smislu se mi zdi, da dobivamo predsednico republike, ki je res nekaj novega. In drugič, če bi včeraj zmagal Anže Logar, pa bi Slovenija dobila prvega desno-sredinskega predsednika v zgodovini Republike Slovenije, tako da izid je v vsakem primeru torej zgodovinski. Kaj je morda, Tanja, presenetilo tebe, ta višja udeležba v drugem krogu? Ali meniš, da je možno, da so v prvem krogu nekateri ostali doma, ker jim je bilo skoraj, da vseeno ali v drugi krog pride ali Milan Brglez ali Nataša Pirc-Musar, ki se ima pač to najbolj nasmihalo, pa so potem rekli nič v drugem krogu, pa potem pridem pa dejansko povem, da želim predsednika oziroma predsednico, ki prihaja z pola levo od sredine. Zagotovo. Mislim, da so se midva že, mi smo se že pogovarjali v neki družbi, kjer si bil tudi ti. Da, v podcastu umetnost. Tako, ja. Da mene začelo motiti kot politično analitičarko, da je vse prešteto. Ne? Da bo nekoliko više udeležba, ne, so v bistvu ankete napovedovale.
torej te zadnje napovedi in dovolj natančno so napovedale tudi izid. Ne? Se pravi, da velikih presenečenj v tem smislu ni bilo, seveda pa je redko, ne? Oziroma samo enkrat ne? V politični zgodovini Slovenije se je zgodilo, da je v drugem krogu prišlo več volivcev na drugi krog kot prvi krog. Ne? To pomeni in seveda kaže na to, da je Nataša Pirc-Musar do neke mere uspela to, kar je poskušala cel drugi krog, namreč opozarjati na politično ozadje Logarja. Ne? Ona je igrala na ta protijanša sentiment, ne, ki ga poznamo zdaj že koliko. Ne? Analitiki pravijo, da od leta 2008 pa morda celo od prej, ne, se je to dogajalo in skratka pri tem je bila uspešna. Ne. Treba je pa tudi povedati, da tudi Anže Logar je v tem drugem krogu igral, je bolj z odprtimi kartami igral. Ne. Oba sta se sicer nekoliko zadrževala, ne, nista čisto vseh kart pokazala, ki jih imata, sta pa oba poskušala pač mobilizirati do skrajne meje volivce, recimo Anže Logar ne, tukaj dosegel rekordni izid, ne, to je treba povedati, ne, več kot 400 tisoč glasov. Da. Močno, močno presegel število glasov, ki je glasoval recimo za stranko SDS in celo za stranko SDS, NSI in Povežimo Slovenija skupaj. Ja, ne. Ja, o tem to kaj je, to pomeni, bomo ne, še bomo se pravi, še da je tudi on bil uspešen v tej mobilizaciji. Ne. Nobenega dvoma pa ni, da je k temu rezultatu prispeval že drugič letos, ne, ta protijanša moment, ki je, smo ga spremljali tudi pri parlamentarnih volitvah. Ne. Se pravi, ne samo volivci za, ampak tudi volivci proti. Pri tem je aktivno sodeloval tudi predsednik vlade, predsednik Gibanja Svoboda, Robert Golob, ne, ki je jasno rekel, takoj po prvem krogu ne bomo dovolili, da se kandidat SDS-a zavihti v predsedniško palačo. Potem je ta konec tedna v Mariboru govoril, pozival volivce na Janeza Janšo, pošljal kar v penzijo, ampak Anže Logar pa je sinoči govoril o tem, da so končno ljudje glasovali za. Ne, zdaj ne vemo, na podlagi česa je Anže Logar to govoril, očitno glede na visok rezultat, ki ga je sam prejel, ampak ali res vemo, Katja, ali je prišlo včeraj do glasovanja za ali proti? Mislim, smer, v katero obe stanju analizirava, mislim, da je kar prava. Težko si kakorkoli drugače to razložim, tudi ko se štejemo glasove Anžeta Logarja, ki je nesporno zelo dostojno izgubil te volitve. Ne? On je dosegel, sicer po številu, po absolutnem številu je dosegel manj glasov kot Barbara Brezigar v spopadu z Janezom Drnovškom leta 2002. Ona je takrat dosegla 451 tisoč glasov, on zdaj slabih 410. Tako je, odstotkov pa 46, medtem ko Barbara Brezigar mislim, da 43, da. Ob takrat 65 volivni udeležbi, včeraj 53 odstotni volivni udeležbi, pri čemer je Barbara Brezigar šla v spopad z Janezom Drnovškom, ne? Torej verjetno najmočnejšim možnim politikom, ne? Slovenske politične zgodovine. Si ne znam predstavljati drugače, kot tako, da je Anže Logar zmobiliziral glasove prejšnje vladne koalicije, recimo. Mislim pa, da mu ni uspelo seči čez, torej prebiti čez proti levi sredini, recimo na levico tako ali tako ne bi mogel, si predstavljam. Kar pa pomeni, da volivci njegovim zagotovilom o neodvisnosti, avtonomnosti, kljub velikemu trudu Anžeta Logarja, da bi volivce v to prepričal, tudi rekel je, naj mi dajo priložnost, ne, da mu pa to ni uspelo. Ne. Ta senca predsednika SDS-a Janeza Janše je bila zelo močna in kot je tudi Meta Roglič napisala v sinočnem komentarju, aprilske parlamentarne volitve še niso tako daleč, da bi ljudje na to pozabili in ne bo držalo, da imajo spomin zlate ribice, ne, kot je kdo tudi med kampanjo znal povedati. Ne. Ja, sploh zadnji dve leti in pol v Sloveniji v času epidemije sta bili zelo stresni, ne, in takih travmatičnih trenutkov te pa malo težje pozabljamo. Ne. Tako da verjetno je tudi to del te zgodbe. Tanja, kaj pa ti meniš glede glasov za in proti? Ja, dejansko. Ne. Mi mogoče še nismo niti tega časa
ni tega časa, da bi mi lahko stopili korak nazaj od te preobilice, ne, izrednih dogodkov, v katere padamo tako rekoč eno za drugim. Ne. Vemo, ne, 2 leti COVID-a, zgodilo se je nepredstavljivo. Ne. Kako bi lahko to pozabili? Ne. Mm-hmm. Še niti nimamo prave distance v bistvu do tega, kar se nam je dogajalo tisti 2 leti, ampak dejstvo je, da volilni rezultati kažejo dvoje. Ne. Prvič, jaz bi opozorila na prvem krogu uspeh kandidatke Senčarjeve, ne, ki predstavlja tisto neko množico ljudi, ki ne sodijo ne na levo, ne na desno, ne, so pa zelo proti. Zelo bi lahko rekli proti, nekoliko protisistemski. Proti, ne, sistemu, ja. Tako, ja, ne. Recimo, to je, gledala sem zadnje raziskave tudi strankarskih preferenc, ne, in bi se ta stranka gladko vrstila v parlament. Ja. Ne. To je nek fenomen, ki ga recimo še nismo niti čist dobro nekako vključili, ne, v to politično sliko, ki jo imamo pred sabo in ki nastaja, ampak je treba biti pozoren tudi na to. Ne. No in drugo to, da seveda, da se povezuje tretjo vlado Janeza Janša absolutno z vsem, kar se je v času COVID-a dogajalo, od, da ne ponavljamo to, kar se je bilo tudi v kampanji velikokrat rečeno in seveda, to so tisti glasovi proti, ne, ki so v bistvu tudi odločili tudi te volitve, pa ne samo te volitve. Ne. Če rečemo zdaj kakšno o tem, kakšna predsednica bo torej Nataša Pirc-Musar, vemo, da se jutri sestaja z Borutom Pahorjem v predsedniški palači, da je razloži ta postopek tranzicije, kako bo od njega prevzela posle. 22. decembra slovesna prisega, potem 23. decembra na obletnico plebiscita prevzem poslov, primopredaja pred predsedniško palačo. Potem pa sestanek s predsedniki parlamentarnih strank napoveduje o nekakšnih ključnih temah, s katerimi lahko dosežejo kak dogovor, da se lahko predsednica vključi, kaj pomaga. Tu pravi 2 ključni temi, zdravstvena reforma, podnebna kriza, ampak kaj več pa za zdaj niti ne vemo. Kakšna predsednica bo torej? Ja, to je vprašanje za $1 milijon, kakšna predsednica bo, ne, je pa strašno zanimiv tudi za nas, ne, ki spremljamo politiko od strani ali pa iz prve, druge vrste, ne, prihaja popolna v bistvu neznanka, ne, mi Natašo Pirc-Musar seveda poznamo, javnost jo zelo dobro pozna, posebej po njenem delu pooblaščenke in pač tudi kot neke borke za človekove pravice, ampak dejansko je neznanka, ne. Potem, ko smo imeli 10 let Boruta Pahorja, ki je bil prvovrstni, prvokategorni politik, ne, spremljali smo ga 30 let, ne, on je bil že v času samosvojitve, tukaj dobivamo v bistvu političarko, ki to ni, ne. Ona nikoli, ona se je preskusila, ona je javno znana, vendar nikoli na tleh politike in zagotovo, ne, prinaša nekaj, kar bo odstopalo od običajnih vzorcev, kako politika deluje. Ne. Ona je v bistvu človek, ki, se pravi, imam čutek tudi, da se je med kampanjo nekoliko držala nazaj. Ne. Ona je zelo ostra v polemikah. Ne. Mm-hmm. To vsi vemo, ki smo pač recimo delali pogovore z njo, kakšne soočanja. Ne. Ona zna biti izredno ostra. Ona je zagotovo človek, ki ne bo tiho, to, kar je povedala zelo velikokrat zelo naravno. Zdaj, kaj konkretno to pomeni? Ne. Sploh odnosu, tem občutljivem odnosu, ne, Katja ve, mi da se to spremljali, med predsednikom vlade in predsednikom države. Tukaj so možne, kar precejšnji. Kadar delujeta skupaj, sta lahko izredno močna. Kadar pa delujeta recimo, ali pa ko pridejo celo do prestižnih vprašanj, ne, tukaj pa zna biti zelo, zelo, zelo zanimivo. Ne. Ona pravi, ne, ona hoče, ona je v bistvu človek operative. Ne. Funkcija predsednika države je pa zelo simbolična funkcija in ima malo te oziroma skoraj nič teh izvršnih pooblastil. In kaj zdaj to konkretno pomeni, ko bo prišlo do, recimo, zdravstva? Zdravstvo je v operativnem smislu stvar vlade, ne predsednika države. Ne. Zdaj, ona lahko tukaj odigra zelo pomembno aktivno vlogo, recimo poveže politike, recimo okrog nekega vprašanja, lahko pa tudi prija do težav. Ne. Ko si rekla človek operativ, sem se takoj spomnil na predsednika vlade, Roberta Goloba, tudi njega lahko označimo kot takšnega, kako ti vidiš, Katja, njuno sobivanje. In kako se bo po tvoje pri Nataši Pirc-Musar poznal ta manko političnih izkušenj? Ne? Tu je predsednik Pahor res poznal vse. Lahko je kadarkoli, kogarkoli poklical, vedel, o čem se bo z njim pogovarjal, na kakšen način, kaj te stvari politično pomenijo. Pri Nataši Pirc-Musar seveda tega občutka ni. Kaj pričakuješ? Mislim, torej, odhajajoči predsednik Pahor je edini politik v državi, ki je zasedal vse 3 najvišje in najpomembnejše politične funkcije, bil predsednik vlade, bil predsednik državnega zbora in predsednik republike 2 mandata. Tako da seveda nobenega dvoma o tem, da je res izurjen na političnem parketu. Nataša Pirc-Musar, kot je rekla tudi Tanja, seveda to ni. To ni nujno slabo. To res ni nujno slabo.
ampak bomo videli, kako se bo znašla. V zgodovini smo že videli na funkcijah ministrov in ministric, recimo ljudi, ki so prihajali iz akademskih krogov, torej izven politike, ki so bili sicer vrhunski strokovnjaki na svojem področju, ampak spodrsnili so ravno na polju politične obrti. Nataša Pirc-Musar, tega danes nikakor ne moremo ocenjevati, kako bo ona tukaj spretna, ampak načeloma ta perspektiva, da ne prihaja iz tega igrišča politike, jaz v tem lahko vidim tudi prednosti. Seveda je pa od njene spretnosti odvisno, kako bo drsala po tem parketu. Seveda je zelo pomembno, mi dve stanjo se obe spomniva časov, ko so bila vrata med vladno in predsedniško palačo tako zaklenjena, zazidana. Ne? In še kaj verjetno, ne? Ko ni bilo komunikacije med premijejem in predsednikom, to seveda ni dobro. Ne? To v nobenem primeru ni dobro. Tukaj bo verjetno Nataša Pirc-Musar morala kdaj, tudi strinjam se s Tanjo, ona zagotovo ne bo tiho, ne? Ampak verjetno bo morala odmeriti, kdaj bo šla kako daleč. Ne? To, ker to lahko vpliva na njene odnose z najpomembnejšimi drugimi politiki v državi in v končni fazi posledično tudi na njeno delo. Predsednica republike ne more iti nikamor v tujino, če vlada tega ne odobri, recimo. Da, ne? Vsaj skodišče za tako, torej, to tako škoduje, ne, tem projektom, ki jih ona načrtuje. Ne? Če ne bo prišlo do nekih dogovorov, ki so seveda politični dogovori, kompromisi, potem z vsemi temi načrti, ki jih ona pa ima, tako, ne bo nič. Ne? Tako. Najbolj pa me bo osebno zanimalo, kako se bo znašla na mednarodnem prizorišču. Tukaj se mi zdi, da ima mogoče največji manko trenutno, ampak to ne pomeni, da seveda ne more tega nadoknaditi. Ne? Že toliko bolj pomembno vprašanje za to, kdo bodo njeni svetovalci in še vedno jih ne želi razkrivati, kar je vsekakor zelo zanimivo, ampak naj bi se začelo po mojih informacijah to vendarle pa zdaj v naslednjih dneh počasi dogajati, se je tudi sama zavedla, da je to pomembno. Zdaj gremo k tistemu, kar ste že prej nakazali, kaj se bo zgodilo z Anžetom Logarjem. V stranki SDS seveda ne dobijo 410 tisoč glasov, kar je sanski rezultat za nekoga, ki prihaja z pola desno od sredine. Se mora v tem trenutku bolj bati Janez Janša ali pa kar sam Anže Logar. Ne? Včeraj je govoril, da gre za začetek nečesa velikega. Bilo je nekaj namigov, ne, zelo pomenljivih, dejansko verjetno zelo ma, res zelo ozek krog ljudi ve, kaj se bo zgodilo. Ne. Torej, novinarji, ki so bili na terenu, ne, pravijo, da so sestanki bili že včeraj, ne, tam je bil tudi Matej Tonin, ne več različnih politikov, SLS. Skratka, neki dogovori očitno potekajo. Kaj točno se je tam dogajalo? Mislim, da ve zelo malo ljudi, sploh med nami novinarji, pač tega ne vemo, lahko pa sklepamo, ne, kaj se lahko zgodi. Ne. Se pravi, varianta ena je, da pač se vrne v poslanske klopi, ima pač ta politični kapital, ki ga lahko uporabi v neki prihodnosti in se ne zgodi nič. To je prva varianta. Druga varianta je, o kateri se je ogromno špekuliralo že tudi pred volitvami, da poskuša narediti spremembe v stranki SDS. Zdaj, večina analitikov se strinjamo, da je to zelo malo verjetno. Ne? Janez Janša je 30 let predsednik SDS-a, dokler sam ne bo presodil, da odide, bo Janez Janša ostal predsednik SDS-a. Ne? Pa tudi in po vsej verjetnosti, oprosti, kad izkačem besedo, če bi prišlo do spopada, kongres SDS-a je čez 3 leta, absolutno. Najprej to, in drugič, če bi prišlo do spopada Logar Janša na kongresu, bi zgubil, ja. Bi Logar zgubil. Seveda. In potem bi moral iti, verjetno. Tako. Ker treba seveda poštevati, da med temi rekordnim številom glasov so glasovi za Janeza Janšo tudi. Ne, ne samo za Anžeta Logarja, tudi za Janeza Janšo in stranko SDS taka, kot zdaj je. Ne? Tako da to je zelo malo ali celo neverjetno, ne? Kot pravi tudi Katja. Ne? No, tretja možnost, o kateri se zelo, zelo veliko špekulira, je pa nastanek nove stranke. Ki je pa v bistvu, to pa tudi vemo, ne, SDS na nek način potrebuje za sestavljanje koalicij. Ne. Vemo, da je bil tudi Povežimo Slovenija ali pa stranka Aleksandre Pivec, so bili neke vrste ti poskusi, ne, da pač, če stranka SDS zmaga na volitvah, zelo težko sklepa koalicije. Ne. No, o tem se zelo veliko govori, ampak jaz moram reči, da
Po mojem mnenju je tudi to zelo tvegana napoved, da bi se kaj takega zgodilo. Zdaj, če je bilo razumeti, Romana Jordan je včeraj tudi namigljena v tej smeri. Ne? Prihaja nekaj novega, to je zdaj začetek. Ne? Anže Logar sploh je v tej smeri govoril. Je pa tvegano. Ne? Kako, težko si predstavljamo stranko, ki bi jo sestavila, ne vem, poslanci, sedanje SDS, naprimer, ne, Eva Jergal, Anže Logar in to bi v bistvu pomenil na nek način razkol v SDS-u, ki pač vemo, da ni ne, dobra popotnica potem za stranko, ki namerava zmagati na volitvah. Ne? Je pa Eva Jergal, se upravičujem, ne, ja? V tem studiu rekla v podcastu pri Suzani Lovec s Pavlom Gantarjem, ne, da bo Anže Logar moral dobro razmisliti, ja, kako ko bo ta svoj politični kapital unovčil. Tu je treba spomniti čez leto in pol, ne, spomladi 2024 so volitve v Evropski parlament. Ja. Anže Logar je tam že bil, ampak kot asistent pri Evropski ljudski stranki, evropski poslanec še ni bil. Kar je bilo meni sinoči zanimivo, on je na novinarsko, skratka zelo odmerjeno se je pojavljal v svojem štabu pred kamerami. Za razliko od prvega kroga? Da, takrat je bil, sem bil jaz namreč v prvem krogu, v njegovem štabu je lahko iz prve roke povem, da smo ga imeli na voljo. Po 15 minut je prišel ven, oddelal z vsakim novinarjem, pogovor ni bil noben problem. Sinoči pa drugače, so bili hermetično zaprti v zgornjem nadstropju, je prišel dol in dejansko je na novinarsko vprašanje odgovarjal samo tam nekje do 20. ure, ko je še rekel, da vendarle upa, da tli upanje na nek preobrat, potem ko je pa postalo 100% jasno, da je izgubil, pa na vprašanje ni več odgovarjal in na vklopih se je slišalo samo še gospod Logar, gospod Logar, ker smo pač vsi leteli za njim. Ampak ni odgovarjal na vprašanje. Ali to kaže, Katja, da je tudi sam v nekakšni zadregi, stiski glede teh vprašanj? Ker seveda, ko smo ga v kampanji spraševali o njegovih prihodnosti, sem mu rekel, moja prihodnost je biti predsednik republike, sem prepričan, da bom zmagal. Tako je, to je bil odgovor na vsa ta vprašanja, ki smo mu jih novinari postavljali v času te kampanje. Torej, jaz mislim, da je to bila nesporno najpomembnejša politična tekma v politični karieri Anžeta Logarja. Ali bo kakšna še večja? V tem trenutku ne vidim, da bi se to zgodilo. Prvič iz razloga, ki smo ga prej omenili, torej, Anže Logar bi lahko prevzel vodenje stranke SDS samo tako, če bi se s tem strinjal tudi Janez Janša. Niti enega signala, tudi najmanjšega, ne, v to smer ni, da bi Janez Janša bil pripravljen sestopiti iz vodje, iz pozicije predsednika SDS-a in razglasiti. Nasprotno, ne? Nasprotno, tako. Zelo dela na referendumih, zelo resno se pripravlja na lokalne volitve, tako je, ravno nasprotno. Torej, v tem trenutku ni enega signala, da bi bilo kaj takega možno. Drugič, ocenjujem, kot sem rekla že prej, da bi se Logar spopadel z Janšo za prevzem stranke. Ne vidim, poleg tega ocenjujem, da bi tudi izgubil ta spopad. Kar pomeni nova stranka, recimo kot še ena teoretična možnost, tudi ne vidim. Ne vidim v tem trenutku niti prostora za njo na desni sredini, čisto iskreno. In B, Logarjeva kampanja v predsedniški tekmi je bila zasnovana na način, jaz se vam predstavljam takšen, kot sem. Če bi, torej, ne, povedal sem predsedniku stranke, če se kdaj nisem strinjal z njim in tako naprej, če bi Logar razmišljal v smeri ustanavljanja svoje stranke, so prvič parlamentarne volitve leta 2026, to je res še zelo daleč in tudi nobenega signala v to smer, da bi se utegnile zgubiti predčasne ni ob večini, kakršno je premier Golob dobil na aprilskih parlamentarnih volitvah. In B, Logar bi bil absolutno percipiran in takrat pa res potem dokončno kot satelit Janeza Janše. Ne? Vsi bi vedeli, da je to stranka, ki bi koalirala, ki je narejena za to, da bo koalicijski partner, torej hegemono na desnici, ki pa ostaja ta, ki je že 30 let, kar pomeni, da mu ostanejo še evropske volitve, da kandidira v Evropski parlament, ki so maja leta 2024. V tem danem trenutku pa jaz se zaenkrat ne vidim politično v smislu nobene druge možnosti zanj kot to, da ostane to, kar je bil, torej poslanec stranke SDS, lahko pa morda razmišlja o tem, kako v naslednjem obdobju, ker nobene volitve niso dovolj blizu, ne, opozarja nase. Zdaj pa nekateri na desni sredini so sinoči razmišljali o neki civilni platformi,
O različnih možnih scenarijih, ne, tako da bomo videli, kaj bo dejansko naredil. Po vsej verjetnosti bo slej ko prej to tudi javno verjetno pojasnil, ampak da bi se pa resno politično, torej, ne, nekje pojavil kot resen igralec v tem, vsaj v tem trenutku jaz te možnosti za ne vidim. Vprašanje jaz bi sem to dodala, prosti, ja. Sem to, tudi Milan Zver, ne, če se spomnim, ki je pa sicer dosegel bistveno slabši rezultat, je takoj po volitvah za predsednika države, kjer je kandidiral na evropskih volitvah. Ne. Jaz sicer mislim, da neki signali, ne, mečkan se mi zdi, da je treba vsem biti pozoren na to, kar se dogaja na desni sredini, ker vso to... Vse te izjave kažejo v naslednjo smer. Ja, strinjamo se s stališči, ki jih zastopa stranka. Ja, to je naša politika, vendar predlagamo oziroma podpiramo drugačno komunikacijo. Ne? Tako je bilo razumeti in Romano Jordan, ki vemo, da se je odcepila od SDS-a. Do neke mere tudi Evo Irgl in samega Anžeta Logarja. Ne? Mogoče bi vendar le bilo v prihodnosti pametno malo se ozreti na to, kaj se dogaja na desni sredini, ker očitno en delček ljudi, ki so tudi pomembni na tem političnem polu, se vendarle ne vidi v načinu, kako komunicira ta stranka zlasti na Twitterju in na vseh teh družbenih omrežjih. Zagotovo. Ja. Že v času te kampanje sem prepričana, da je znotraj SDS-a se začel pri nekaterih posameznikih razmislek o tem, torej tukaj je Anže Logar, lahko so ga dojemali kot neko vzhajajočo zvezdo politično desne sredine, ampak potem, ko je izgubil te volitve, je pa zdaj ujet v situacijo, v kateri je bil prej. Ne? In v tem trenutku se jaz ne vidim, da bi imel nek res velik politični, ne, izhod iz tega, ki bi lahko bil uspešen. Tako da bo verjetno moral najti nek drug način, vsaj nekaj časa, kako bo opozarjal nas, če ima resnejše politične ambicije, tudi v prihodnosti, kar pa ne dvomim, da jih ima. Ker on je nekako rekel tudi v teh predvolilnih soočenjih, da vedno, ko so bila kakšna, ne vem, večja strinjanja, nestrinjanja v stranki, je šel on kot v neko hibernacijo. Ne, to se mu je v karieri zgodilo že večkrat. To pri vas rekel, ja. Pri nas, da je potem študiral, ne, v tem času. Da je potem študiral, ne, in se posvetil sebi. Vprašanje pa je, če si lahko zdaj, ko si je tak politični kapital zgradil, in ko do naslednjih volitev še toliko časa, če si lahko takšno hibernacijo privošči, a ne? Ker politični kapital se lahko hitro zapravi. Kaj pa njun odnos z Natašo Pirc-Musar? Ali to morda kaže neko lepšo podobo slovenske politike? Dobro, včeraj so se potem nekateri vtikali v to, da jo je na odru še vedno nazival, čeprav bila že novo izvoljena predsednica, z Natašo, ne z gospod Pirc-Musar. Ampak... Tudi, pa tudi ona njemu govorila Anže, ne? Res je, in prav prisrčno sta se objela, ne, ko jo je on počakal na gospodarskem razstavišču. Ampak a gre tu tudi Danila Tirka, podpornika Nataše Pirc-Musar, nekdanjega predsednika, je bil razumeti v tej smeri, da gre za novo generacijo v slovenski politiki. Moramo biti tudi s tem vsi zadovoljni, čeprav je skoraj polovica volivk in volivcev vendarle ostala doma. Mogoče sem na prejšnjo temo, karkoli se bo zgodilo, se ne bo zgodilo brez vednosti Janeza Janše. Ne? Vsaj v tej fazi so stvari postavljene tako, da se to ne more zgoditi brez njegovega dogovora ali pa vpliva. Ne? Ta hip je še tako, ne bomo videli, kaj bo v prihodnosti. Ne? Okrog odnosa, jaz sem to že večkrat rekla, ker sem že zelo veliko kampanj spremljala in tudi vodila, ne? Ta zadnja soočanja dejansko se spletejo med temi kandidati, ki res zelo, zelo veliko število ur in dni preživijo skupaj, ne? Sploh ti, ki so imeli zelo dolge kampanje, ne? Se splete nek oseben odnos. Ne? Ta kandidat v bistvu več časa kot svojo družino preživi z kandidatom, pijejo skupaj kave, ne? To ne pomeni, da so prijatelji, oni so tekmeci, to, da se razumemo. Ne? Ampak se pa tudi na tej osebni ravni nekako spoznajo. Ne? Ta njun odnos... Zdaj, generacijsko, ja, zagotovo je prišlo do spremembe generacij v smislu, da se poslavljajo še zadnji politiki, ki so bili aktivni v času samosvojitve. Ne? Starostna razlika ni zelo velika med njimi, pa vendarle Golob pošilja Janšo v pokoj, čeprav ne vem, mislim, da niti ni tako strašna, da bi to bila že generacijska vrzel med njima. Ne? Jaz bolj vidim v smislu te preteklosti. Ne? Prihajajo politiki, ki niso bili aktivni 10, 20 in celo 30 let nazaj. Bolj tako sem razumela vse te ta navajanja, ne? Prihaja nova generacija. Ne? Prihajajo pač ljudje, ki
politiko niso doživljali od blizu oziroma niso bili akteri politike v nekih časih, ki so lahko za velik del javnosti tudi kontroverzni. Ne? Se pravi, od časa osamosvojitve do časa privatizacije, ne? In tako naprej. Ne? Tako da neka sprememba to zagotovo je. Ne? Kaj pomeni ta neodeležba, ne, ko praviš, ne, 50% ljudi ostaja doma? Ne, zaradi razmer, kakršne so, ne, zaradi teh brutalnih konfliktov med blokoma, med določenimi politiki in tudi tem, kar se dogaja na družbenih omrežjih, je v bistvu abstinenca, po mojem mnenju, posledica tudi tega. Ne. Pa tudi te zbeganosti, ki je nastala pač po času, po COVID-u, ki v bistvu nas vse spravlja v neko hudo negotovost in če ljudje nimajo odgovorov, pač na volišča ne grejo. Ne. Smo pa vsaj obrnili trend, na to moramo, s tem moramo biti seveda zadovoljni. Na zadnje 2017 je bilo v drugem krogu 42% udeležba, zdaj 53% v drugem krogu. Vendarle. Pa tudi to moramo ugotoviti, oprosti, ker skačemo besedo. Ta predsedniška kampanja, začenši s prvim krogom in potem tudi v drugem, je bila res na nivoju. Ne, v tej predsedniški kampanji ni bilo niti enega predsedniškega kandidata, ki bi bil tam zato, da bi... Morda Kordiš dobro, v enem delu. V enem delu, morda. Ampak vseeno je bila pa... tako, na res višjem nivoju, mogoče kot kakšna kdaj prej, še posebej pa v drugem krogu sta oba kandidata res veliko stavila na sicer občasna nestrinjanja, ampak istočasno smo pa včasih imeli malo težave, ne, razbrati za res vsebinske razlike na nekaterih točkah med njima, ampak sta se pogovarjala tudi, kadar se nista strinjala, zelo spoštljivo in umirjeno. To sta oba želela zelo poudariti in verjetno oba s tem tudi prispevati k nekemu umiranju, čeprav zadej je divjala pa kar vojna. Absolutno, ne? Vojna. So mogoče drugi opravili na mesto njo. Ne? No, tako, ona dva si nista mazala rok, ne? Okay. Ampak v osnovi pa nimam razloga, da ne bi verjela, da je odnos, ki sta ga spletla na tej čisto osebni ravni, med njima res iskren. Pristan. Sej, če ne je niti ne bi mogli ne v petek tu v tem studiju na tem mestu pustiti sama. Ja. Za več kot 30 minut in moram reči, da se je kar dobro obneslo. Zadnje vprašanje. Koalicija in opozicija zdaj čaka težaško delo, morda celo dveh krogov lokalnih volitev in kar treh referendumov, torej referendumov o treh zakonih. Je to v tem trenutku večji problem za koalicijo, glede na sinočni razplet? Ne? Logarjev rezultat kaže potencialni domet nasprotnikov zakonov, ki je zelo veliko čez kvorum. Kvorum nasprotnikov zakona, ne, ki mora priti in glasovati proti zato, da zakon pade, seveda, če jih je več kot tistih, ki so za zakon, je 340 tisoč. On jih je pa zbral 410 tisoč in to je nek potencialni domet. Je torej, Tanja, to zdaj problem za koalicijo? Definitivno, najprej mogoče sem na število volitev, ne, to pa tudi ne pomnimo, ne, da bi prav vsako nedeljo v določenem mesecu šli na volišča, ne, treba pa potolažiti državljane, potem pa dolgo ne bo. Dolgo ni, ja. V angleščini obstaja lep izraz election fatigue. Tako, ja. Mislim, da bomo politični redniki morda, če ne bo prišlo do sporov koalicije in to, kar poznamo že iz zgodovine, bo eno zelo dolgo obdobje mirovanja, ne. Skratka, zelo intenzivno se dogaja, zdaj tako, pomladanske volitve so bile presenečenje v toliko, ne, da je ta velikanska količina glasov, ki je dobilo Gibanje Svoboda, to je dejansko bilo presenečenje, ne. Kot smo se že prej pogovarjali, veliko glasov proti, posebne okoliščine po COVID-u. Ne. Zdaj je že v drugo se zgodilo to, da je pač zmagala kandidatka tako imenovane leve strane, torej so bili tudi glasovi proti vključeni. Zdaj, če koalicija računa na to, da bo šlo še v tretje, ne, zdaj pa govorimo o referendumih, ne, skratka, da bo dovolj, da bodo prišli in bodo rekli, ne, glejte, glasujte za proti, ne, ne vem, prevzemu RTV z strani določene politične opcije, ja, opcije, mislim, da se lahko uštejejo, ne. Jaz mislim, da bo pač vlada predlagala te zakone in vlada jih ne brani, ne, jaz je ne vidim nikjer. Res je, da so zelo intenzivne. Ampak to je problem, ne? Spomni se, to je absolutno problem. Spomni se drugega tira, takrat je Miro Cerar potem odstopil, ne? Ker vlada ne bi smela takrat zagovarjati samo argumentov za zakon. In odstopila je tudi, ne? Recimo, Pahorjeva vlada je padla v to globoko krizo in potem tudi padla po padlih referendumih. Ne? Ti se spomniš, so takrat pokrivali te referendume. Ne? Referendumi so zelo pomembna stvar. Ne? In računati, da bo samo po sebi ljudje prišli na volišče, zato ker pač
ne, tretjič v enem letu je po mojem mnenju huda zabloda. Ne. Mislim, da bo morala vlada tukaj začeti pač neko kampanjo, pokazati kaj več kot to, da je pač slika predsednika države in spodaj piše za. Ne. To je edino, kar sem recimo jaz zaznala v smislu kampanje. Lokalne volitve sem to še mogoče, so pa specifika. Ne. Tam pa... Tam vsi zmagajo. Tako, tam vsi zmagajo. No, se to je eno od pomembnejših vprašanj letošnjega super volivnega leta in 4 ali 5 zaporednih volivnih nedelj se jih niti več ne znam. Težko je vse prešli. 3 so zapored, pa še ena je bila pred tem, pa še ena bo za tem, ja. Kje se bo poznala ta utrujenost od demokracije, ne? Katere volitve, torej predsedniške, ne, ne? Vseeno 53% volivna udeležba v drugem krogu, ne. Lokalne so vseeno drugačne, gre za izvršno funkcijo, gre za lokalno okolje, gre za skupnosti, ne, v katerih ljudje res vsakodnevno bivajo, tako da tukaj morda so referendumi lahko malo ogroženi v smislu volivne udeležbe, ki pa je na desni strani veliko bolj disciplinirana in kot ti seštevaš, ne, lahko pride čez kvorum, ampak vendarle pa mislim, da tudi tukaj se jaz še ne bi podcenjevala anti-Janša momenta, ki bo verjetno tudi na referendumih vsaj do neke mere mobiliziral pa glasove za. Tako da bomo videli, je pa za koalicijo seveda so ti trije referendumi pa ena večjih preizkušenj, zagotovo. Tudi strani predlagateljev, se pravi SDS-a, ne skriva, da to za njih morda celo najpomembnejši projekt po parlamentarnih volitvah. Morda celo bolj pomemben kot recimo volitve za predsednika države. Ne? Res čeprav vlaga... grejo tudi na lokalne. Ne? Kar nekaj poslancev SDS-a so poslali kandidirati za župane. Ne? Mm-hmm. Se pravi, tudi tam vidiš, da skušajo utrjevati ali pa povečevati svoj vpliv, kar pa še enkrat več pove, da torej sedanje vodstvo SDS-a ne vhaja nikamor. Ne? Mm-hmm. In tudi morajo oblažiti vse te poraze. Ne možeš na vse volitve in na vseh volitvah izgubiti. Ne? Zato je zelo pomembno, so lokalne volitve, kot praviš, ampak res so v specifičnih okoljih, ja. Ker je, vemo, da je Slovenija zelo, vemo, kako je pobarvana in kako volijo mesta, kako volijo kakšne pokrajine in tako naprej. In referendumi. Mislim, da bodo referendumi res ključna točka in mislim, da ta vladna stran, ki res nima nekih bogatih političnih izkušenj, jih tudi ne more imeti, morda se tega ne zaveda čisto dovolj, no? Ali pa premalo. No, sinoči sem z nekaterimi iz glavne vladne stranke bil na zvezi in so mi nekako rekli, da zdaj bodo pa tudi sami morali v večji meri iti na teren, se potruditi, ker se zavedajo, da je pred njimi težaško delo. Bomo pa videli dejansko, kako se bodo tega lotili, glede na to, kakšne izkušnje imajo doslej. Za danes pa, spoštovani gosti, draga Katja, draga Tanja, najlepša hvala, da ste prišli v ta studio. Hvala tebi. Hvala za vabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Če ste seveda karkoli v zvezi z včerajšnjim drugim krogom predsedniških volitev zamudili, vse je na voljo na naši spletni strani nnainfo.si. Prvi odzivi, čestitke, analize, vse to je tam. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.